Spoštovani sosedje, z obeh strani reke Sotle, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Vidite, da so dnevi jutra tukaj pri nas, lahko rečemo, čarobni in da so ljudje na eni in na drugi strani meje pošteni kot zlata vaga. Pred dolgimi leti, več kot 500 leti od tega, so se kmetje z ene in z druge strani odločili, da bo šli skupaj v boj za boljše življenje. Zato ostanimo zvesti tradiciji, našim prednikom in pustimo našim zanamcem tudi naprej prisrčne in pa poštene odnose. Zato bomo pa največ naredili, če se bomo borili in pa prizadevali za to, da bomo na eni in drugi strani Sotle imeli dovolj delovnih mest, da bomo lahko tukaj spodobno živeli in da ne bo potrebno iti ali v Ljubljano ali v Zagreb. Verjamem, da bomo v prihodnih nekaj letih naredili tudi nekaj odmevnih projektov, medmejnih, že prej omenjeno Vunarsko jezero. Tudi jaz si želim proge in verjamem, da bomo to zadevo z ene in druge strani naredili. Skratka, naredimo vse, da se tudi naprej dobro razumemo in da se bomo še dolga leta tukaj na mostu dobivali in vsaj enkrat na leto poveselili. Hvala.